city. Oi! Max in Urška tukaj. In v današnjem videu bi vam rada povedala par dejstev o tem, zakaj je res ekstra cool, da že majhne otroke, dojenčke peljemo v naravo. Kaj imajo oni od tega in kaj imamo konec koncu od tega tudi mi, starši. Tako da, pejte zraven, pa vam pokažemo. Prvo dejstvo. Vemo, da je v naravi ogromno različnih vonjav, ogromno različnih zvokov, sprememba temperature, sprememba svetlobe in to je za možgančke telih otročkov nekaj fenomenalnega, ker v bistvu vsi ti dražljaji pozitivno vplivajo na tvorbo sinaps v možganih in zato je to zanje in za njihovo kognicijo izjemno dobrodošlo. Mrzel! Drugo dejstvo je to, da je različen teren, različne strukture, plazanje, lazanje po takem terenu, za takele otročke tako fajn, kot za nas v bistvu hoja po spremenjenem terenu. Tako da to je v bistvu za razvoj njihovih motoričnih sposobnosti nekaj najboljška. Tako da čim več tega. Tretje dejstvo je to, da v bistvu s tem, ko se dotikajo razno raznih površin, dobijo različne mikrobe na svoje roke in vemo, da dojenčki vse nesejo v usta. In to je nekaj najboljšega za njihov imunski sistem, ker v bistvu s to raznolikost mikrobov, ki jih vnesejo vase, tudi krepijo svoj imunski sistem. Tako da ja, seveda paste, ko dobijo na roke, ampak to je načeloma zelo, zelo dobrodošlo. Četrto dejstvo je to, da je zelo fino, da so naši otroci na sončku, seveda ob primernih temperaturah, pa tudi odvisno od letnega časa, ampak to je izjemno cool zaradi vitamina D, ki ga absorbiramo. Super je zaradi tega, ker potem, ko imamo dosti vitamina D, je tudi boljša absorpcija kalcija, kar pozitivno vpliva na rast kosti in pa seveda na njihovo strukturo. Tako da, čim več na sončka v primernem času, v dnevu in pa v primernem času v letu. In pa peto dejstvo je pa to, da čas, ki ga preživijo na dnevni svetlobi, zelo pozitivno vpliva na sproščanje hormona melatonina. Ta hormon je pa odgovoren za vzpostavljanje cirkadijanih ritmov, se pravi tega ritma dan-noč. In zaradi tega je dokazan, da v bistvu več, ko otroci preživijo časa na dnevni svetlobi, bolj spijo po noč. Ali je to res? Ja, kukar kak dan. Ampak načeloma itak, svež zrak utruje, če ne druzga, tako da čim več na svežem zraku. To je bilo 5 dejstev, zakaj je fino, da se čisto vsi starši odločite, da peljete svoje otroke v naravo. Seveda je ful lažje, če si že v osnovi tak, da si zelo razuni, ampak upam, da vas bo teh par zadev spodbudil k temu, da boste tudi vi vnesli malo več gibanja v naravi v svoj vsakdan.